Seminar je super, jaz že tukaj, ko sem prišel, ko sem se usedel, že po 15 minutih predavanja Žana, sem rekel, evo, sem že dobil dosti informacij, da se je splačalo prideti. Tako da, meni je bilo super, Žanovo predavanje, Alešovo tudi, zdaj pa poslušamo Vina, je pa tudi super. Čeprav, če sem čisto iskren, moram reči, da mi je do zdaj Žanovo predavanje bilo še najboljše, ker pač le ima primere iz Slovenije, in to so zadeve, ki bom lahko najprej uporabil v praksi. Sem si pa kar ene 3-4 stvari že zapisal, ki jih bom takoj uporabil, ko domov pridem in vem, da mi bojo zelo, zelo koristile. Strokovnjak za marketing. Danes sem na predavanju Vida Klensija in lahko rečem, da sem zelo pozitivno presenečen, ker ima svoj sled, ker podaja materiale za učitce, za rast v poslu na svojstven način, na način, ki te pritegne. Krati pa ponudi, kljub temu, da berem redno vloge, se izobražujem, kar nekaj novosti, ki so me pritegnili in sem se jih posebej zapisal. Tako da lahko rečem, da priporočam, ali če boste imeli priložnost delavnico, ali pa da ga poiščete na spletu in počnete slediti, drugače pa čestitke organizatorju Žanu Nekrepu, da ga je uspel pripeljati v Slovenijo.